Na olimpijskih igrah sem prvič nastopil 98. v Naganu. Seveda je bilo zame to nekaj novega, nekaj posebenega, zato sem bil prvič, ki sem prvič sploh videl organizacijo, drug svet, druge svetovne zvezde zimskih športov. Nositi zastavo svoje države na otvoritvi na olimpijskih igrah je seveda velika čast, ki jo nima pač vsak športnik možnost doživeti. Jaz sem jo in moram kar povedati, no, tam se kar zravnaš. Mislim, prav čutiš tisti ponos, pismo, cel svet te gleda, to. Leta 2002 je bila zgodba čisto obrnjena. V svetovnem pokalu nisem bil neki na visokem nivoju, niti nisem tja v Salt Lake City šel s kakšnimi takimi visokimi pričakovanji in na koncu nam je pač zgodila ekipna medalja. Zelo lepo, tudi nekaj posebnega. Zdaj moram priznati, da te medalje že zelo, zelo dolg časa nisem pogledal, sem jo pa takrat se spomnim kar nekaj časa, dosti okrog nosu. Soči je pač bodo te prve olimpijske igre, kjer bojo sploh dekleta skakala, pa kjer bom tudi jaz kot trener sodeloval. Zdaj siguran je čist drugač, včasih sem se obadal sabo, zdaj se bom obadal z ekipo. Športnik je te prvi sam, ne? Pol ima trener, ja, oziroma strokoven štab, pol ima družino, pol ima pa vse navijače, ker tudi za njih marsikdaj tekmuje in doživeti takšno podporo, kot jo športniki doživljajo skozi vašo akcijo, sigurno ni nič slabega. Jaz si upam reči, da to kvečemu vsakmu še mečkan samozavest dvigne, da je lažje iti na tekmo in na trening.